Drage gledalke, cenjeni gledalci, spremljate novice na Nova 24. TV. Državnega sekretarja na Ministrstvu za infrastrukturo Jureta Lebna, ki je očitno za predsednika vlade opravil odlično delo z vodenjem referenduma za drugi tir, zdaj očitno čaka nagrada. Ceno za njegovo vodenje večkrat preplačanega vladnega projekta pa bomo plačevali vsi davkoplačevalci. Cerarjev zaščitnik in zaupnik Jure Leben, ki je trenutno državni sekretar na Ministrstvu za infrastrukturo, je očitno opravil odlično delo. Z vodenjem vladnega projekta referenduma za drugi tir je skupaj s sodelavci naplhtav Slovenijo in za globoko državo ustvaril več milijardni posel. Zdaj ga čaka nagrada. Hvaležna levica naj bi mu obljubila prevzem Luke Koper, kar je v osnovi skregano z visokimi etičnimi standardi in strokovnimi kadrovani, ki jih sicer zagovarja premije Miro Cerar in vladna stranka SMC. Omenjeni politik ni le državni sekretar na Ministrstvu za infrastrukturo, je tudi vodja vladnega projekta referenduma za drugi tir. Projekt mu je stekel nevedne slovence, mu je uspelo prepričati, da podprejo večkrat preplačan vladni projekt. Projekt. To pa ni vse, leben je tudi član ožjega vodstva stranke SMC in carjev zaupnik. Glede na to, da ste si s predsednikom vlade očitno zelo blizu, ga je slednji za dobro vodenje projekta nekako moral nagraditi. Velja omeniti, da Leben nima ne vodstvenih, ne menedžerskih izkušenj velikih podjetij, še posebno ne tako specifičnih, kot je Luka Koper. Da bo Jurek kmalo prevzel vodstvo, je menda že dogovorjeno. Dogovor je potrdilo več zanesljivih virov, ki se srečajo v Lebnovih in Cerarjevih krogih, o zamenjavi pa se na veliko govori tudi v plivnih krogih na primorskem. Menda pa se ambiciozen Leben boji, da bi javnost izvedela za ta. Dogovor. Tako bi poslanci SNC zaradi tega imenovanja imeli vidne politične posledice. Temu bi se seveda želel izogniti, zato bi dogovor predhodno prekinili, sekretar pa bi ostal brez svoje trdno zaslužene nagrade, ki mu jo je menda obljubila levica. Spomnimo, leta 2013 je tedani državni sekretar Gašpar, Gašpar Mišič v kabinetu takratne predsednice vlade Alenke Bratušek in član Pozitivne Slovenije čez noč postal predsednik uprave Luke Koper. Njegovo kadrovanje je pretreslo takratno koalicijo, zgodba pa se po štirih letih očitno ponavlja. V koalicijskih desus in SD tudi tokrat ne podpirajo predloga ministrice Milojke Kolarce Larc za prerasporeditev sredstev za skrajšanje čakalnih dob koncesionarju MD Medicina. To so vodje strank danes pojasnile po koalicijskem vrhu. Tako ni pričakovati, da bi vlada v sredo že odločala o predlogu po tistem, ko je minuli teden odločanje odložila. Še ena zaušnica zdravstveni ministrici, ki pa še kar ustraja na svojem zelo majavnem stolčku. Premijer Miro Cerar je v ponedeljek pisal hrvaškemu premijeju Andreju Plenkoviču željo, da nadaljujeta z dialogom, je po današnjem koalicijskem vrhu dejala vodja poslancev SNC Simona Kustec Lipicar. Naša vlada očitno res ne ve, kaj bi rada. Po eni strani zunani minister grozi za enostransko implementacijo, prav tako Miroceran. Sedaj pa bi se rad naš premijer pogovarjal. Vlada naj bi predvidoma v sredo obravnavala svežen zakonov za uveljavitev arbitražne odločbe, kljub temu, da arbitraža ne rešuje stika slovenskih teritorijalnih vod z mednarodnimi vodami. Voljivci, ki se v nedeljo ne bodo mogli udeležiti volitev predsednika republike, lahko svoj glas za enega od devetih predsedniških kandidatov dajo na prečasnem glasovanju. Volišča za prečasno glasovanje bodo odprta od danes do četrtka med 7 in 19 ura na sedežih ukrajnjih volilnih komisij, torej na sedežih upravnih enot in njihovih izpostavah. Kaj je novega na portalu, pa nam bo povedal urednik Nova 24, pika si Jurek, Jure, zdravljen. Na spletnem portalu Nova 24, pika si veliko zanimivih novic, v spredju politični umor v Evropski uniji, oziroma ali se je to dejansko zgodilo, zakaj je šlo, več v samem. Članek gre za novinarko, ki je razkrila eno izmed najbolj perečih mednarodnih afer. Gre za tako imenovane panamske dokumente. In v članku podrobneje opisujemo. Kakšna nesreča oziroma kakšen umor se je zgodil. Gre za 53-letno novinarko, več torej v samem članku. Objavljamo na naslovnici tudi, da nima. Izjavo dr. Anžeta Logarja, oziroma nekaj izsekov njegovega včerajšnjega nastopa v Hramu demokracije, kjer je premijerja konkretno vprašal, kdo bo odgovoril za bančno luknjo, in tudi upozoril na kadrovanje aktualne carine vlade in na tiste akterje, ki so bili soodeleženi oziroma posredno ali celo neposredno odgovorni za samo bančno luknjo, sedaj še vedno sedijo na posameznih položajih. Potem objavljamo tudi kolumno Lucije Šikovcev v Šajlu, zelo zanimivo branje, zagotovo, in pa tudi obračun oziroma besedni dvouboj med na eni strani Romano Tomcov in na drugi strani Borotom Pahorjem v sklopu ene izmed soočen za predsedniško bitko. Objavljamo, da nimo tudi izjavo Ljudmile Novak, kandidatke za predsednico Republike, glede. Parade ponosa in njene udeležbe, in pa da denimo tudi dogajanje glede Luke Koper in pa Jureta Lebna, in seveda danes tudi začetek prečasnega glasovanja na prihajajočih predsedniških volitvah, ki bodo sicer v nedeljo 22. oktober. Naj ob tej priložnosti povabim tudi gledalke in gledalce, da si na COVID-19 ob 20 uri ogledajo oddajo drugorazredni z Lukom Svetino. Hvala, Jure. Zavezništvo sirske demokratične sile, ki ga podpira tudi ZDA, je oznanilo začetek odločilne ofenzive za dokončno osvoboditev mesta Raqqa, sirske prestolnice skrajne skupine Islamska država. Zavezništvo nadzoruje že okoli 90 odstotkov mesta, kjer je še okoli 150 pripadnikov Islamske države. Nekaj sto borcev skrajne skupine Islamska država se še vedno skriva v njihovi nekdani trdnjavi. Ujeti ostajajo v enklavi v središču mesta Raka. 90 odstotkov mesta sicer nadzoruje zavezništvo pod vodstvom Združenih držav Amerike. Kurdsko-arabsko zavezništvo pa je pred nekaj dnevi sprožilo zadnjo ofenzivo za dokončno osvojitev mesta. Zavezništvo je že v juniju vdrlo v Rako in zauzelo večji predel mesta, na kar je prišlo do dogovora o evakuaciji civilistov, odšlo naj bi jih okoli 3000. S tem so želeli minimalizirati število civilnih žrtev. Islamska država je namreč uporabljala civiliste kot žive ščite. Dogovor je zadeval tudi 275 borcev islamske države in njihovih družin, ki so se predali zavezništvu. Smo blizu stadiona in velike bolnišnice. To je stadion, obkrožajo ga naši borci, popolnoma ga nadzorujemo. Začeli smo s čiščenjem območja. Prav tako smo blizu bolnišnice, ki je tudi pod našim nadzorom. Koalicija pod vodstvom ZDA nadaljuje zračnimi napadi na predele mesta, kjer se skrivajo džihadisti. Nekatera območa mesta so popolnoma uničena, med drugim tudi bolnišnica, ki je bila eden ključnih položajev islamskih skrajnežev. Ničesar več ni, približujemo se koncu. Kot lahko vidite, smo blizu krožišča Alna Ima in nismo videli nobenih borcev islamske države. Ni jih bilo blizu stadiona. Mislim, da bo mesto popolnoma očiščeno v dveh dneh. Islamska država je mesto Raka zauzela leta 2014, vse od takrat pa je postalo sinonim za najhujše zlorabe te skrajne teroristične skupine. Preoblikovano je bilo v centr za organiziranje napadov v tujini. Popolno zauzetje mesta bo zadalo hud udarec islamski državi, ki je v zadnjih mesecih doživljala poraz za porazom. Njihovi borci so bili pregnani iz mesta Mosul in sedaj nadzorujejo le še delčke nekdanjega samozavklicanega kalifata, ki so ga razglasili pred tremi leti in ki je nekoč obsega območje velikosti Velike Britanije. Ali nas bo čudovito vreme, kateremu smo priča že nekaj dni, razvajalo še v prihodnje, pa si poglejmo vremenski napovedi. Danes bo pretežno jasno, zjutraj in do povdne se bo po nižinah in ob morju zadrževala megla. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 23 stopinj Celzija. Jutri bo večinoma sončno z dopoldansko meglo, popovdne bo začenjal pihati jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 9 ob morju do 12, najvišje dnevne od 19 do 23 stopinj Celzija. V četrtek bo oblačnost na zahodu naraščala, v vzhodnih krajih bo sončno. V petek bo na vzhodu sončno, drugot pa večinoma pretežno oblačno. Po nekod v zahodni Sloveniji bo občasno rahlo deževalo, oba dneva bo pihal jugozahodnik. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte tudi našo osrednjo informativno oddajo ob 19.30. Na videnje.